Kdaj si prvi skočil v življenju in kje je to bilo? Ko sem bil star 5 let, smo šli, oče nas je pelil v Vizore, tam, ko sem začel skakati in mi je rata kar všeč. Ampak se spomniš še vedno tega občutka? Ja, tako čist prvič ne, no. Vem, da smo šli tja, da sem začel, ampak tistega občutka se pa ne spomnim. Kakšen pa je občutek leteti? Ja. Ker dejansko je občutek letenja, ni občutek, da padaš v neko luknjo, ampak... Ja, v bistvu je zelo adrenalinsko, no. Imaš zelo veliko hitrost, imaš pa tudi višino, tako da moraš biti tudi v zelo veliki formi, da lahko zelo daljš letiš, tako da je to... Takrat, ko dobro skačeš, je zelo fajn. Ampak pravim, je občutek letenja, ko si v zraku, je občutek, da si kot ptica, da letiš. Ja, ampak to v bistvu sam na velikanki. Ja, ampak je občutek, da si ptič ali da si metek? Kaj je bolj občutek? Ja, nekaj vmes tega, no. Ni glih, da lahko letel kamorkoli bi hotel, ampak nekako tudi malo padaš, no. A ti lahko ta občutek, ta svoboda, ki jo čutiš med letenjem, zasvoji? Ja, jaz mislim, da smo vsi skakalci malo zasvojeni s tem, da nekako mi čakamo sploh tiste ta velike skakalnice, no, da je res dovolj adrenalina. Poleg skokov pa imaš še en hobi, ne? Dirkanje. A sem prav povedal, dirkanje? Ja. Dirkanje. Ok. In dirkaš z? Ja, zdaj z avtomobili. Z avti. Z motorjem ne, z avti. Ja, ti sem prej. Aha, res? In kaj, zakaj si nehal z motorjem, pa začel z avti? Pa je bilo preveč nevarno, tako da sem pol kupil si avto. In kako bi to opisal ta del? To počneš ljubiteljsko, pa tako ne. Kam sploh to hodiš, kje dirkate? Ja, v bistvu zaenkrat sam na grobnik, kakor imam cajta, da skombiniram s treningim. Lagim 3-4krat na let se voziti po pisti. Temi, ti si pišeš število metrov velikanke na, gor na smučko in potem zraven prečrtaš in zdaj si na zadnji si prečrtal 239 in zdaj 240. Kaj misliš, koliko bo teh še prečrtanih številk? Ja, jaz mislim, da zelo malo, no, da ene 2-3 še bojo, mislim, da je več, pa ja. Zelo težko. Ampak kaj te bolj mika v življenju, tako te naslovi prvakov ali neki rekordi, ali kaj te najbolj žene? Ja, v bistvu, da bi bil čim boljši, da bi velik tekem zmagal, da bi kako medaljo dobil, pa tudi seveda nekako mi zelo pri srcu, da je konec sezone, ki je planica velikanka, da bi čim dlje letel. Mhm. Česa te je strah? No in kač. Kač? Ok, mene tudi. Česa še? Morskih psov? Tudi, ja. Ja. Meni je Steven Spielberg pohvalil življenje. Do konca. Ja. Jaz plavam 6 metrov stran v obale in pol takoj nadal. Tudi je mene kar precej strah. Tukaj imam par fotk, ki ti jih bom zdaj pokazal. In sicer tale, to je iz tvojih družbenih omrežij. Ne? Tu si doma, najbrž. Ja. A je to nekaj, kar počneš samo doma, ali tu je drugače? V bistvu sem samo parkrat počel doma, ali drugače pa ne. Kako se je končalo? Ja, v bistvu takrat sem se naučil, ampak pokor dolg cajta nisem to več treniral, tako da zdaj verjetno ne znam več. Ok. Tu sem te hotel vprašati, najbrž poslušaj Atomic Harmonic ali kaj poslušaš ja, tukaj? Je že kar stara slika, tako da ne vem, kaj sem takrat poslušal. Verjetno kaj tazga. Katera pa je tvoja najljubša barva? Modra. Ja, res? Sploh ni videti. Ne, če človek malo boljše pogleda, tako ne bi rekel nikoli, da je tvoja, to je tvoj avto, ne? Pa tukaj tudi, ne? Tudi ni moder, ja. Zanimivo, da tudi lasje niso nobene druge barve, kakor modri. Pa tudi smuče so modre, tako da. Tole tukaj, a si ti naravno modrolas? Pa potem si se zdaj prebarval, ali je tukaj šlo za neko stavo? Ja, v bistvu smo se z enim ustavila po eni tekmi. In je en tretji slučajno enako barvo zraven? Ne, in sem nekako me tudi, sem razmišljal že prej, da bi se probil na modro barvo prebarvati, tako da... Ja, super, vse ti paše. Mi je, tako da. Kaj je tvoj najlepši spomin iz preteklosti? Ali pa iz otroštva? Ja, vem, zdihar, ko sem prvi zmagal. Kdaj pa je bilo to? 2019. Kje? Obrador. Ja, v bistvu je bil kar dolg dan, ko smo imeli prvo 3 trening skoke, pa pol 2 za tekmo. Vem, da sem bil takrat zelo matran, že prej se vse začel.
bilo me zelo strah, ker sem bil pa res na letalnici. V bistvu nisem nič kaj pričakoval, pa se je pač zgodil, da sem v drugi seriji res naredil zelo super skok. Toh tis občutek bilo po tekmi je res neki norga, no tako. Tis občutek te po mojem pol zasvoji, da še naprej ustrajaš. Če bi imel časovni stroj, kam bi odpotoval? Kamorkoli, v katerokoli obdobje v človeški zgodovini? Ja, 3 leta naprej. Samo? Ja. Zakaj? Zakaj 3 leta? Ja, tako da takrat nekako videl, kako bo zelo, ker 10-20... To isto kot zdaj. Ja, pa se je vredno, sem to kdaj. Torej, ne bi šlo gledati dinozaure, takrat, ko so bili, vse to je nevarno, če greš, mislim, če ne moreš bežati. Ampak, ne, ti si ne bi šel. Pa ne vem, hune, ko so napadali, pa ne vem, ne. Ne. Ti bi šel gledati 3 leta naprej. Ja, 3-4 leta naprej. Da vidimo, kjer je aplikacija zdaj obstaja. Ja. Zdaj, ona klasična vprašanje za mis sveta. Na samotni otok bi vzel katere 3 stvari? Ja, vodnega skutera. Ja, good thinking. Za preživetje, kar povem. Ja, za mentalno zdravje, no, dajmo reči tako. Okay. A ja, pa da bi sploh preživel, moram. Ne. Pač, kaj bi vzel na samotni otok tudi, če ne vem, a boš tam 3 leta ali pa 3 dni? Ja, vodnega skutera, gin tonik, pa eno lepo punco. To je najboljši odgovor na to vprašanje, kar sem kdaj slišal.